Pozdravljeni. Moje ime je Maja in danes vam bom povedala nekaj o baziliki svetega Petra, po mojem mnenju ena najlepših zgradb na svetu. Danes, 18. aprila, mineva 514 let, odkar so položili prvi temeljni kamen za gradnjo bazilike. Z njeno gradnjo so torej pričeli 18. aprila leta 1506. Bazilika velja za najznamenitejšo zgradbo v Vatikanu in za največjo krščansko cerkev na svetu. Vanjo lahko gre 60 tisoč vernikov. Pod baziliko se nahaja grob svetega Petra. Sveti Peter je bil Jezusov učenec. Po Jezusovi smrti je nadaljeval s širjenjem krščanstva po rimskem imperiju. Velja za prvega papeža oziroma rimskega škofa. Umrl je mučeniške smrti, s križanjem. Sam je menil, da ni vreden umreti na enak način kot njegov učitelj, zato je bil križan navzdol. Baziliko so začeli graditi po Bramantejevih načrtih, vendar se je v naslednjih 120 letih pri gradnji število arhitektov vedno bolj povečevalo. Rojznjeno gradnjo so pričeli v času visoke renesanse. Na tem mestu je pred njo stala Konstantinova bazilika, ki je bila v izredno slabem stanju, saj je bila stara več kot 1200 let. Torej, leta 1506 so pričeli z gradnjo nove bazilike. Bramante je zaznamoval tloris grškega krila, ki je imel vse stranice enako dolge. Po njegovi smrti sta mesto arhitekta prevzela Raffaello Santi in Michelangelo. Michelangelo je krepil fizično in vizualno plat bazilike. Kupola, ki jo je zasnoval, je bila dokončana šele po njegovi smrti. Vredno je tudi omeniti, da je Michelangelo poslikal strop in oltarno steno Sikstinske kapele s prizori svetega pisma, kot je na primer Stvarjenje Adama, Poslednja sodba in še mnoge druge. Bazilika je primer razvijanja baročnega arhitekturnega modela. Njena gradnja se je začela v visoki renesanci, nadaljevala pa se v barok. Po letu 1603 so dogradili veličastno ladjo in pročelje po načrtu Maderna. Cerkev je dobila torej tloris bazilike. Za tloris bazilike pa je značilno, da ima glavno ladjo, ki je najvišja in največja, ter dve ali štiri stranske, ki so manjše in tudi nižje. Novo pročelje je tako začelo deloma zakrivati veličastno kupolo. Notranjost je izjemno veličastna. V njej kraljujeta bela in zlata barva. Strop je izjemno visok in obokan. Na njem najdemo geometrične vzorce, največ je štirikotnikov. V notranjost pa krasi tudi relikvija, Petrov sedež. Iz njega naj bi sveti Peter učil vero. Moč je bilo najti le ostanke, ki so jih nato ugradili v večji prestol iz bakra, ki ga krasijo zlati lističi. Stopnišče pred baziliko nas v treh etapah popelje v pet portalov, vhodov. Pred gledalcem se odpre teatralni učinek igre svetlobe in senc, ko stopi v baziliko. Tik pred baziliko se neposredno nahaja trg svetega Petra, ki je ovalne oblike. Sredi njega stoji obelisk, ki je star več kot 4000 let, iz Egipta. Obelisk je kamnit visok steber, na vrhu pa ima piramido. Postavljen je bil leta 1586. Skoraj 100 let kasneje je Bernini zasnoval stebrišča toskanskega reda, ki izgleda kot roke Marije Matere Božje, kot da bi objemala svoje vernike. Vredno je tudi omeniti švicarsko gardo. To je najmanjša oborožena sila na svetu. Vsi njeni pripadniki imajo švicarsko državljanstvo. Njihova naloga pa je, da varujejo papeža, vhode v Vatikan in apostolsko palačo. Bazilika tako ostaja eno najsvetejših mest v svetu krščanstva.